Tako se bodo zavzemali za izpeljavo projektov CRO2 in hidravlične izboljšave vodovodnega sistema. Sicer pa so svoj program zastavili precej široko, saj so projekti odvisni tudi od pridobitve nepovratnih sredstev. Dejstvo je, da moramo poskrbeti za novomeške obvoznice, da moramo poskrbeti za tiste ceste, katerega so v upravljanju mestne občine. Ne smemo pa pozabiti razumljivo na športno zadeve, kulturo, šolstvo, izobraževanje in podobne stvari. Tokrat se na volitve podajajo s sloganom Prava ideja, dobro delo, pošteno plačilo in spomlajeno ekipo. Stavijo pa na zmagovalno kombinacijo mladostniške zagnanosti in starejše modrosti. Med prvimi petimi kandidati na listi so poleg Muhiča še Darja Gantar, Ivan Kuljaj, Ana Ponikvar in Srečko Volko.